Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dober dan. Tokrat nismo v studiju TV Ideja, ampak smo se odpravili na teren. Ta teren je seveda osrednja slovenska hiša, bi človek rekel, a namreč urad predsednika republike in naš gost je Borut Pahor. Dober dan. Dobrodošli. Nekoliko smo pač spremenili koncept naše oddaje, da lahko o nekaterih aktualnih rečeh spregovorimo z vami. Na nek način ocenjujem, da ostajate zadnji optimist vsej v tem političnem prostoru v državi. Vsi so nekam potlačeni, vi pa še vedno pravite, da je tih 25 let, kar smo jih preživeli v skupni državi, v novi državi, dalo nekaj rezultatov, na katere smo lahko ponosni. Gotovo. Seveda ni šlo brez napak, seveda ni šlo brez napačnih presoj. Vse to nam kot izkušnja ostane za naša bodoča ravnanja, ampak ko bo nekoč, mogoče z neke daljše zgodovinske razdalje, zgodovina presojala o teh 25 letih, bo lahko ugotovila, da smo se iz naroda prelevili v nacijo, da smo razglasili svojo lastno državo, da smo jo obranili pred tistimi, ki so imeli z njo drugačne načrte, da smo v kratkem času postali del družine evropskih narodov in držav, da smo postali enakovreden član vojaškega zavezništva NATO, da smo prvi postali člani evroobmočja in da smo danes v območju Schengena, torej v najbolj povezanem delu Evropske unije. V tranziciji je šlo, kot rečeno, marsikaj narobe. Najbolj so ljudje upravičeno občutljivi na to, da se zdi, da niso imeli vsi enakih možnosti. In da so tisti, ki so imeli privilegirane položaje v pravem času, na napačen način te položaje zlorabili sebi v prid, ne za skupno dobro. Morda ljudi bolj moti ne to, da so oni to zlorabljali, ampak to, da država ni znala odreagirati in tega preprečiti. Mislim, da vsi skupaj, ljudje in država, na to niti nismo bili dobro pripravljeni. Dostikrat me vprašajo, kako razlagam sebi dejstvo, da smo imeli visoka pričakovanja ob razglasitvi države in da smo danes prisiljeni ugotoviti, da se niso popolnoma izpolnila. Deloma je to mogoče razložiti zelo preprosto miselnostjo, ki smo ji bili nekako vsi takrat priče. In to je, da bodo spremembe, samo spremembe na bolje, kar je bilo dobrega iz prejšnjega sistema, bo vse ostalo. In spremembe bodo zadevale samo tiste stvari, ki so bile slabe. Ki jih je treba spremeniti. Problem je bil, ali pa izziv je bil, da smo mi leta 1990, zlasti pa leta 1991, paradigmatsko spremenili naše življenje. In da smo dejansko odpravili sistem in vse večinoma slabe in dobre strani, ki jih je imel. Ampak smo privzeli sistem, s katerim smo imeli zelo malo izkušenj, mogoče celo manj kot nekateri drugi narodi v srednji in vzhodni Evropi, ki so imeli recimo vsaj državotvorno tradicijo. Čeprav je to prekinil čas komunizma. In se pravzaprav z novimi izzivi nismo soočili tako pripravljeni, kot bi morali biti. Tako nas je dobila divja privatizacija, druge, bom rekel, napačne odločitve, ki jih nismo znali ne razumeti pravočasno, ne kontrolirati in tudi ne dobro upravljati. Mislim, da je potem šele kriza, ki je prišla čez Atlantik v letu 2008-2009, tako razgalila vse slabosti te tranzicije, in to je njena dobra stran te krize, da se je država morala odzvati. Sprva zelo invalidno, potem pa vendarle tako, kot mislim, da je prav. In zdi se mi, da se Slovenija počasi, mukoma, vrača nazaj na mesto, ki gre, torej med vodilne države, recimo temu Nove Evrope. Vendar pa moram takoj na začetku reči, da se mi zdi osrednjega pomena, da je to okrevanje, ki smo mu zdaj priče, trajnejše, za kar pa potrebujemo znova en načrt strukturnih reform, vem, da se to zelo nerado sliši,
ki bi to šibko gospodarsko rast naredile trajnejšo. Namreč, jaz osebno skoraj ne dvomim, da bomo v letu ali desetletjih znova priča take recesiji, kot smo ji bili leta 2008, bodi si, da bo ciklične narave, ker sodi v sistem, v katerem smo, ali pa, da bo znova prava velika recesija, veliko krčenje svetovnega gospodarstva in takrat je pomembno, da slovensko gospodarstvo pričaka to veliko bolj robustno in pripravljeno, s pravno državo, socialnimi ukrepi. Nekaj me moti pri tem, kar zdaj govorite. Ljudje, ki so nekoč delali v paradnih konjih slovenskega gospodarstva, pri nas, v naših krajih Mura recimo, so bili navajeni, da so jim zmeraj rekli, da morajo zdaj zatisniti pasove, ker delajo za neko prihodnost, za neko stabilnejšo prihodnost. Dragi moj, ta Mura je propadla na prav faktorje praktično. 300 ljudi dela še tam, od 6500, kar jih je bilo. A te ljudi lahko še zmeraj prepričujemo, da je treba zdržati, pa da je treba malo manj trošiti, da bo ta reforma strukturalna zdržnejša, dlje trajala. Glejte, to je sestavni del težav, s katerimi še vedno živimo. In to je, da vidimo potrebne spremembe kot napad na standard, ki smo mu priča. Potrebne spremembe so tukaj zato, da bo ta standard lahko ostal in da bo morda za prihodnje generacije še boljši. Živimo v zelo odprtem, konkurenčnem svetu. Kot majhna država in majhna nacija se mu moramo prilagajati. Iščemo tiste niše, v katerih smo boljši od ostalih. In tukaj morda šampioni, ki so bili 100 let veliki šampioni, glavni igralci, morda v naslednjih stotih ne bodo, se bodo pa zato razvili drugi in boljši. Tako da se mi zdi, moramo videti to dinamiko sveta, v katerem živimo. Če torej pogledava teh 25 let, lahko ugotoviva, da smo Slovenci pokazali svoj najbolj odličen obraz, da smo pa pokazali tudi bodi si nekaj neizkušenosti, nekaj neznanja, tudi nekaj malomarnosti, tudi nekaj neodgovornosti, kar je privedlo do tega, da je danes morda kakšen več razočaran nad tem, kar imamo, kot da bi bili prav vsi zelo zadovoljni. Ampak kot rečeno, iz zgodovinske perspektive se bo pokazalo, da je bilo to veličastnih 25 let slovenstva. Danes me prežemajo skrbi, pa seveda tudi upanja, glede naslednjih 25 let. Če pogledava, kaj vse se je spremenilo v teh 25 letih in poskušava preslikati na naslednjih 25 let, si skoraj da naznava predstavljati, v kakšni Sloveniji bosta najina dva sinova, ki zdaj končujeta gimnazijo, živela. Kaj bosta delala, kakšne vse dramatične spremembe bosta morala preiti za to, da bosta imela varno družino, da bo ta imela perspektivo, da se bosta počutila dobro. Vse to je zdaj na veliki preizkušnji, ker se je svet in tudi Evropa sta se znašla na nekem razpotju. In da kasneje ne pozabim, ob 25. obletnici naše države večkrat, ko govorim ljudem, dam poziv. Mi ne vemo, kaj se bo zgodilo v teh 25 letih. Vem pa eno stvar iz naših zgodovinskih izkušenj, da smo bili Slovenci v zgodovini sredi prejšnjega stoletja razklani, ko je šlo za usodne odločitve, in da smo bili leta 91 enotni, ko je šlo za usodne odločitve. Ne vem, kdaj bo šlo spet za tako usodne odločitve, ampak prav mogoče, da v naslednjih 25 letih. In moramo se že danes pripraviti na to, da bomo takrat, ko bo šlo za usodne odločitve, enotni. To ne pomeni, da smo enotni vsak dan in v vseh stvareh. To je nesmiselno. Moramo pa, in samo s tem končam, moramo pa gojiti eno kulturo sodelovanja, sožitja, spoštovanja, ker samo to bo na dolgi rok omogočilo, da bomo, ko bomo poklicani pred nove težke odločitve, lahko sodelovali in spostavili to enotnost. Podpisal bi vse, kar ste zdaj rekli. Ampak, ko se spomnim, kako so nekateri, pa ne tako malo ljudi, reagirali na to begunsko krizo,
na ljudi, ki so nesrečnike, ki so prihajali v državo, na ideje države, kako se spoprijeti z njo, sem zaskrbljen. Še bolj pa, ko se spomnim, kako se je razpravljalo v tej državi o družinskem zakoniku. Kako ustavno sodišče, gostilšnem studiju, ustavno sodnico, ni sprevidelo, da se o pravicah manjšin ne more na referendumih odločiti. Glede, ni skrivnost za državljanke in državljane, kakšno mnenje imam o vsaki od teh stvari, o kateri ste govorili. In vendar skušam razumeti razpoloženje, ki smo mu priča. Ne bi obsojal nikogar, ki nima enakega stališča kot jaz. Ga ne odobravam morda. Morda celo menim, da utegne sprožiti neko sovražno atmosfero, ampak ga skušam razumeti in poskušam narediti vse za to, da ne postane prevladojoče. Omenili ste begunsko krizo. V begunski krizi se ni znašla celotna Evropa. In še danes ni našla dokončnega in enega moralnega, političnega, praktičnega odgovora na ta izziv. Zato si Slovenci ne smemo polagati prevelikega bremena, če je prišlo v tem soočenju s to begunsko krizo sem in tja do situacij, ki jih velja morda čim prej pozabiti. Pa nič takega nismo storili, se mi zdi, da bi morali imeti zdaj zelo, da bi nosili zdaj križe greha na sebi. Moramo pogledati stvar v prihodnosti. Ta problem ni rešen. In smo država, ki je za razliko od nekaterih drugih, ki noče slišati o tem, da bi sprejemala begunce, begunce sprejeli. Jaz sem samo v državnem zboru, ko so me povabili, da spregovorimo o mojem mnenju in mojih predlogih glede tega dejal, da moramo to delati čim bolj transparentno, ljudem pojasnjevati, zakaj smo se tako odločili, kaj je načrt države in da je prevzemanje dela bremena sestavni del naših moralnih, političnih in drugih obveznosti, da skupaj z drugimi državami rešimo ta problem. Nekatere države tega še danes nočejo slišati. Ja, ampak vidimo pa, da tiste države, ki so se odločile za strpno reševanje te problematike, doživljajo razcvet skrajne desnice. Da se v Avstriji, o tem govorim, da so v Avstriji volitve končale tako, kot se končale predsedniške. V Nemčiji Angela Merkel ima strahovite težave. O tem sem hotel prej reči, da ljudi, ki imajo drugačno stališče, ne obsojam. S tem, ko jih ne obsojam, ne pravim, da se z njimi strinjam. Poskušam se z njimi pogovarjati. Poskušam razložiti svoje stališče in predvsem poslušam njihovo stališče. Če se ljudje odrečemo sovražnega govora, čeprav se sem in tja prikrade, potem se je treba zanj opravičiti. Moramo o tako pomembnih stvareh, ki nas tiščijo, morijo, nas skrbijo, odkrito govoriti. Nobena stvar, prav nobena stvar, s katero se danes soočamo Slovenci, državljanke in državljani te države, ni take narave, da o njej ne bi smeli govoriti. In ni take narave, da na koncu o njej ne bi mogli sprejeti neke odločitve v demokratičnem procesu. Tako da, ne glede na to, kako se s kakšno stvarjo ne strinjamo, je ne odobravamo, nas skrbi, zaradi nje gledamo na prihodnost s strahom namesto z upanjem. Moramo ugotoviti, da je Slovenija v teh 25 letih in v aktualnem času vendarle zmogla na koncu najti neke primerne rešitve, da se je še izvlekla iz situacije, ki bi lahko zares postale nehvaležne. Zato pravim, da smo zdaj na križišču Evropa in svet. Če in kolikor bomo Slovenci pripravljeni sodelovati med seboj, kolikor se bomo pripravljeni poslušati, slišati, spoštovati, bomo tudi na te izzive našli rešitve. Prvi izziv, s katerim se bomo srečali, bo novo razvrščene države Evropske unije. In če Slovenci takrat ne bomo našli skupnega jezika, kaj je naš interes, nas utegne usoda poriniti na stran teh procesov. Mi pa smo bili konec 80-ih let, v začetku 90-ih let, ne zgodovinski zamudnik. Mi smo bili ne samo zgodovinski sopotnik tedanjih velikih sprememb v Evropi, ampak smo bili njihov akter, zaradi tega tudi naš ponos na tiste čase. In zdaj se znova taki časi. Pri čemer moram
kot predsednik republike ugotoviti, da je mogoče glede tega danes manj zavesti o prelomnosti časa, v katerem živimo. Zdi se, za razliko od konca 80-ih let ali začetka 90-ih, ko smo Slovenci vedeli, da smo priče nečemu prelomnemu, zdaj takega občutka ni. Morda se bo izkazalo, da jaz v svojih pričakovanjih glede procesov, ki jih pričakujem, pretiravam. Ampak moje temeljno prepričanje je, da Evropa taka kot je, ne more dolgo časa zdržati, da že to, da ostaja taka kot je, pomeni za njo velik problem, vidiva finančna kriza, begunska kriza, varnostna kriza, vse to daje vedeti, da pri taki zgradbi ne more ostati. Če pa se bo to spreminjalo in v primeru morebitnega odhoda Velike Britanije iz Evropske unije se prav gotovo bo in se bo ta proces razvrščanja zgodil hitreje, kot si zdaj mislila, sploh iz evra, ne? In vse drugi, potem se bo začelo znova postavljati vprašanje, kje bo v teh procesih pristala Slovenija. In moram takoj povedati, naše mesto je, tako kot zdaj, v najbolj povezanem delu Evropske unije. Pri čemer vem, da mnogi od gledalk in gledalcev najnega pogovora morda ta hip o tem niti ne razmišljajo, niti ne mislijo, da je to morda celo najboljša odločitev. Ker bo to, to moram jasno povedati, pomenilo, da se bomo Slovenci dodatno odrekli nekaterim atributom suverenosti. Govorimo bolj povezani, morda federalni Evropi, ampak naj si drznem napovedati tok zgodovinskih dogodkov. Ne mislim, da je mogoče trajnejše, se pravi več kot 10 ali 20 let od tega trenutka, voditi Evropsko unijo, ne da bi vsaj večji del nje, domnevam zahodnoevropski del, šel v neko obliko federalizacije. Kdor na to ne bo pristal, bodi se zaradi tega, ker bo politično temu oporekal, ali pa ker ne bo sposoben zaradi gospodarskih, socialnih in drugih kazalcev in bo iz tega izpadu, bo ostal zunaj. Kje bomo Slovenci? Kje bomo Slovenci? Kje bo Slovenija v tistem trenutku? To je, mislim, da najbolj pomembno vprašanje, ki se ta hip postavlja pred Slovence. Če bomo ostali zunaj teh procesov, se za naš razvoj, socialni, gospodarski, za vsa ta vprašanja, ki ste jih prej postavljali v zvezi z bivšimi in bodočimi šampioni v gospodarstvu, postavljajo povsem drugačni izzivi, kot se bodo, če mi ne bomo v tej zvezi. To je zame zdajle najbolj pomembno vprašanje in vidim, da ne glede na to skušam večkrat opozoriti, zaenkrat enega večjega posluha ali pa odmevnosti, to moje opozorilo zaenkrat ne odmeva. Ampak nič hudega, kot sem predejal, moram razumeti to, ljudje imajo druge skrbi, menijo, da to ni aktualno, menijo, da morda da je ta problem prevelik za Slovenijo, da bo že neka drsalnica tobogan zgodovine pripeljal v Slovenijo, kamor želi. Jaz pa pravim, da pred 25 leti nas ni tobogan zgodovine pripeljal, nikamor, ampak smo šli sami in da moramo tudi zdaj sami izbrati poti. In da če se zdaj ne bomo zelo potrudili, ne bomo v prvem krogu držav v Evropski uniji, ampak je vprašanje, v katerem krogu bomo. In mislim, da je vsak krog, ki ni prvi, za nas slab krog. Borut Pahor, sami pravite, da je varnostna situacija drugačna, kot je bila nedolgo nazaj. Pol leta že štrajkajo policisti slovenski. Sami ste izrekli oceno o nezadostnosti pripravljenosti slovenske vojske. Kako naprej? Ali mislite, da boste dosegli dogovor v tej situaciji politični, da se za vojsko da več denarja, da se policistom nekatere zahteve uresničijo? Resnici na ljubo, moram reči, da rečem zdaj to v pogovoru z vami in se o tej možnosti še nisem pogovarjal s predsednikom vlade ali parlamenta, čeprav se enkrat na leto na mojo pobudo prav tukaj sestanemo. Ampak moja zamisel je, glede na hitro spreminjajoče se razmere, tudi varnostne v Evropi in svetu, da je znova čas za en sestanek na vrhu države. Tukaj mislim na vlado in parlament, predsednika republike, pa tako koalicijske kot opozicijske stranke in morda tudi visoke predstavnike državnega sveta. Mi moramo namreč ugotoviti, kateri izzivi so pred nami, na katere moramo relativno hitro in učinkovito enotno odgovoriti, da ne bomo zamudniki zgodovine, kako usporediti
gospodarsko okrevanje na eni strani, z investicijami v posodobitev varnostnega sistema na drugi strani. Vse to mora biti en dovolj premišljen, pa hkrati odločen politični načrt celotne slovenske politike. Pogrešam te pogovore, mislim, da prihaja čas za to, da se usedemo in o tem razmislimo. Kot rečeno, tega formalno še nisem predlagal. Vam povem, ker sem se do tega zaključka, da bo to verjetno zelo potrebno dokopal. Prav v zadnjem času gledam, kaj se dogaja v Veliki Britaniji z kampanjo. Če bo 23. junija v Veliki Britaniji sprejeta odločitev o izstopu, bo to razvrščanje držav, o katerem sem se prej pogovarjala, izredno hitro, poleg tega bo tudi nepredvidljivo. Ne bi želel, da se Slovenija 23. zbudi in ne ve, kakšni bodo njeni ukrepi, ker druge države, kolikor vem, kolikor lahko slutim, se na to že pripravljajo. Mislim zlasti na stare, tradicionalne članice Evropske skupnosti. Ja, to, kar je z vzhoda prišlo zraven, je zmeraj tako malo... Medtem, ko vzhodne države tudi niso tako zelo, se mi zdi, po pogovorih mojih z različnimi državniki, poslovneži, niso tako navdušene nad Evropsko unijo, kot so morda to kazale v začetku sodelovanja. Bolj ali manj mnogo njih vidi nujnost Evropske unije zaradi ruske nevarnosti. Ampak to je pa premalo za to, da bi se zdaj čutili zelo, kako bi rekel, ambiciozne glede njihovega sodelovanja v bolj federalni Evropski uniji. Moja napoved torej je, morda je povsem zgrešena. Vse to, kar bova danes rekla, bo ostalo na filmskem traku in bo mogoče preveriti. Moja napoved je, da torej taka Evropska unija, kot je, ne more dolgo časa obstajati, da bo prej ali slej prišlo do iniciative za federalno Evropo, da bo verjetno njen zahodni del šel v ta projekt, še zlasti bo z njim pohitel, če bi se slučajno Velika Britanija odločila za izhod, če se ne bo, bo ta proces počasnejši in morda bolj predvidljiv, to da v vsakem primeru mislim, da se pred Slovenci zastavlja vprašanje. Hočemo biti mi zraven ali zaradi teh ali onih razlogov ne želimo biti. Morda bo to nekoč referendumsko vprašanje in ko bo, o tem zrelostnem izpitu govorim, moramo vedeti, kakšna je naša volja. To je lepo čas za prvo polovico. Slovenije, pooblaščeni prodajalec na Slovenski ulici v Murski Soboti. Želeli jih boste pokazati. Vsako življenje je zgodba zase. Pišite svoje zgodbe s krediti Nove KBM, ki jih prilagodimo posebej za vas. Nova KBM. Pripravljeni na jutri. Da. Si ne upate iz avta? Kar brez skrbi. Več kot le avtomobilsko zavarovanje z dodatnimi ugodnostmi v akciji Sprosti čas. Zavarovalnica Triglav. Prostite, če vapčiče in pleskavice bi starši od moja pridejo na piknik, jaz pa... Ja, za taščo pa samo najboljši. Ja, vzemte Ave. Hvala. Ave Grill, prvi in najbolj prodajeni mesni izdelki za žar v Sloveniji.
Z problemi odnosov v Evropski uniji se verjetno ukvarjajo ne samo pri nas, ampak vsa Evropa. Tudi ustavni pravniki imajo nekaj predlogov v zvezi s tem. Vi ste skupaj s dr. Petrom Jambrekom nekaj reči na to temo že rekli. Koliko je sploh realna ideja, da bi se pa zdaj te vele sile, te stare evropske države šle pogovarjati o ustavnih spremembah z pritlikavčkom, kot je Slovenija? Ko je Nova revija sredi 80-ih let napisala, da je perspektiva Slovenije samostojna država, koliko ljudi v Sloveniji, da ne govorimo o ljudeh, napisali, niso verjeli v to. Da ne govorimo o ljudeh izven Slovenije, je verjelo, da je to verjetna perspektiva in verjeten razvoj dogodkov. Malo. Vedno se velike ideje začnejo v ozkem krogu ljudi. In potem, če so velike ideje, kmalu potem osvojijo tudi množice. In kdor ima tako veliko idejo, ne sme biti nikoli nepotrpežljiv in obsojati ljudi, da ne razumejo te velike ideje. Potrpežljiv mora biti. Vsi ljudje imajo svoje lastne skrbi in obremenitve in upanja in čustva. In take velike ideje jih zares zadanejo takrat, ko vidijo, da utegnejo vplivati na njih same. Tudi to se bo prej ali slej zgodilo v Sloveniji. Zato jaz, kot sem prej rekel, na eni strani si želim, da bi ljudje nekoliko bolj prisluhnili temu mojemu opozorilu, kaj nas čaka. Ampak po drugi strani pa razumem, da še ni dozoril čas, ko bi mogoče to opozorilo bilo, bi se jih tako dotaknilo, kot bi si sam želel. Bo prišel čas. In jaz moram do takrat samo skupaj s čim več ljudmi to pripraviti, da bo takrat, ko se bo treba odločiti, Slovenija in naši ljudje na to pripravljeni. Mislim pa, da se bo to zgodilo prej, kot si mi dva zdajle sploh upava razmišljati. Čeprav je v tej migrantski krizi se je že nakazovalo, da so nekatere stvari v Evropi, da so se nekatere države začele posebej pogovarjati, ignorirati. Evropska unija, jaz sem bil takrat predsednik vlade in sem torej lahko spremljal to zares v srcu odločitev, ne, v Evropskem svetu. V finančni krizi je Evropa morala odreagirati, ker je šlo za večino držav, šlo je za 17-18 držav z evrom, šlo je dejansko za eksistencialen obstoj Evropske unije in se je s težavo v nekaj letih izvlekla iz gospodarske recesije oziroma iz najhujših finančnih težav. Veliko bolj jo je prizadela begunska kriza. Na njo ne samo, da ni bila pripravljena, ampak tudi nima vzvodov za to, da bi nekatere rešitve, tudi če bi se o njih strinjala, pa se ne uveljavila. Da ne govorimo o varnostni krizi. Ne smejo pozabiti. Nedavno je francoski predsednik vlade ponovno dejal, da je Francija v vojni zaradi razmer po pariških napadih lansko leto. Imamo torej državo, ki razglaša praktično, da je v vojni. To je največjih, najpomembnejših evropskih držav. To so veliki premiki. Imamo referendum, ki sva ga že omenjala v Veliki Britaniji. Imamo krizo v Ukrajini. Imamo krizo na Bližnjem vzhodu, od kjer pravzaprav prihaja večina azilantov in beguncov. Imamo nemirno Severno Afriko. In, kar se mi zdi zelo pomembno opozoriti, imamo Zahodni Balkan, ki je zaenkrat miren in stabilen. Tudi po zaslugi Slovenije, tudi po zaslugi slovensko-hrvaške pobudo Brdo Brijuni, po celi vrsti iniciativ, ki čuvajo to regijo, da tudi ta ne bi usplantela kot varnostni problem. Ampak tudi tega ne smemo podcenjevati in se moramo truditi, da tako ostane. In tukaj ima Slovenija svojo vlogo in sem ponosen na to, da jo ima in mislim, da jo kar dobro opravlja. Moje mnenje je, ker ste omenjali ustavo, dr. Jambreka, da bo prej ali slej prišlo, tako kot je bilo leta 2003-2004, do pobude za sprejem Evropske ustave. Ta je bila takrat na konvenciji, kot veste, tudi sprejeta pod vodstvom bivšega francoskega predsednika Destena, vendar je potem padla na referendumih. In to prav v Franciji in na Nizozemskem. Torej v dveh državah, ne, ki sta na nek način ustanoviteljice Evropske unije. Takrat očitno
Francozom, Nizozemcem, pa tudi mnogim drugim Evropejcem, se ni zdelo, da bi morebitna zavrnitev lahko ogrozila eksistencialno, ne samo Evropsko unijo, ampak tudi njih same. Zdaj pa mislim, da se stvari spreminjajo. Prav kmalo bomo Evropejci spoznali, da so ogrožene temeljne vrednote, na katerih počiva naša skupna domovina, v kateri je 500 milijard ljudi. In takrat se bomo zavedali, bom rekel, veličine problemov, s katerimi se soočamo in tudi veličine naših ravnanj, da jih rešimo. Takrat moramo biti Slovenci pripravljeni. Ta čas se zelo zgošča, se krajša, če smo mislili, da se bo to zgodilo čez 5 let, se utegne to zgodi čez leto dni. In vsekakor rešitve ne bodo lahke, ker situacija ne bo črno-bela. Jaz ne domnevam, da bi prišlo recimo do vojne, kot nekateri prehitro in zlahka napovedujejo. Mislim tudi, da ni, če hočete moralno, strani najbolj odgovornih politikov govoriti o tem, da bo vojna. Mislim, da to ni njihova pravica, ker pristati na to tezo, da bo vojna, pomeni opustiti dolžna ravnanja, da se ji na vsak način izognete. Moja temeljna dolžnost kot predsednika republike je, da ohranim mir in da svojimi pristojnostmi, neposrednimi ali svojim ravnanjem, prispevam k temu, da se ohrani mir, varnost in da za prijateljsko zunanjo politiko ohranjam mir tudi v soseščini, kar počnemo, in da imamo čim več prijateljev po svetu, da se lahko zanesemo, da v primeru velikih strukturnih sprememb v Evropi, tudi morda ne mirov, ne varnosti, Slovenija ostane, kolikor je mogoče, varna država. To je moje najbolj pomembno poslanstvo. Predsednik Pahor, zdaj pri pauzi ste mi rekli, nisem predsednik vlade, sem predsednik države. Hkrati se spomnimo iz preteklosti, polpreteklosti, številnih konfliktov na relaciji predsednik države, predsednik vlade, predsednik države, zunanji minister, okoli koncepta zunanje politike. Zdaj teh polemik ni. Ni polemik. Kakšni so odnosi med vami, zunanjim ministrom? Meni zelo pomaga izkušnja, da sem bil nekoč predsednik parlamenta in da razumem stiske in tudi priložnosti, ki jih ima predsednik dr. Brglez. In mi pomaga, da sem bil predsednik vlade in razumem stiske in priložnosti, ki jih ima dr. Cerar. Moje vodilo je, da če ne morem pomagati, ne delam težav. Ko menim, da lahko pomagam, mi ni težko z njima opraviti pogovorov in poiskati načine, da sem koristen. Predsednik republike ima relativno ozke pristojnosti. Te poskušam, kolikor je mogoče, izpolniti brez velikih težav. Kolikor gre za neformalne pristojnosti, poskušam delovati povezovalno. Moja naloga je, da ta skupnost 2 milijonov ljudi čim bolj gradi na tistem, kar je skupno. In čim manj na razlikah, ki jo razdvajajo. Pazite, mi smo demokratična družba. Pri teh razlikah se včasih vam očitajo preredko oglasite. To je stvar moje izbire. Ne gre za lenobo. Ne gre za lenobo pri meni. Da se mi ne bi ljubilo. Še zdaleč ne me poznate kot takega. Ni mogoče v slovenski politiki preživeti 25 let z oportunizmom. Vi lahko preživite en mandat ali dva. Toliko časa pa samo, če imate dovolj vizije, ki jo ljudje prepoznajo kot konsistentno in verjamejo, da vi iskreno mislite glede tega, kar govorite, tudi če se z vami ne strinjajo. In tako razumem dejstvo, da sem po vseh, bom rekel, dolžnosti, ki sem jih imel, končno prišel tudi do te, ki jo opravljam, priznam, z največjim veseljem in tudi z eno gorečnostjo. Ampak to ne pomeni, da bi se rad oglašal povsod in vedno. Kot predsednik parlamenta, kot predsednik vlade sem imel priložnost čutiti na svoji koži, kako je morda predsednik države v tistem času, morda svojimi izjavami prej škodil kot koristil reševanju problemov, s katerimi sem se soočil. Zato se mi zdi pomembno, da se oglasim takrat, ko imam neko jasno sporočilo, pri čemer tvegam, da morda ni vedno tako razumljeno, kot bi jaz hotel. Ampak se oglasim
poredkeje, ker ne bi rad ustvarjal vtisa, da sem bolj pameten od ostalih, da lahko rešim probleme, ki jih drugi ne morejo, samo moči nimam, dejte mi to moč in bom stvari rešil. Mislim, da si naši ljudje takega obnašanja predsednika ne zaslužijo, da imamo 25 let naših izkušenj tudi zato, da se nekaj iz tega naučimo. Mi imamo predsednika republike, ki ima v glavnem protokolarne funkcije, vendar, ker je izvoljen na neposrednih volitvah, mu to daje neke avtoritete, da ko se oglasi, se pričakuje, da bo mogoče s tem kakšno stvar premaknil na bolje. Drugače pa še enkrat, je moja naloga, ne samo, da se oglašam tukaj v predsedniški palači, in kot vidite, zelo redko na tiskovnih konferencah in še skoraj redkeje v televizijskih pogovorih. Ta je pravzaprav eden zelo redkih. Moja naloga je, da sem čim več med ljudmi. Skoraj da ne mine dan, da ne bi obiskal kakšnega od slovenskih krajev, skoraj da ne mine dan, da se ne bi ne samo enkrat, dvakrat srečal z različnimi skupinami ljudmi in se z njimi pogovarjal. Ker, veste, pri mojem delu ne gre samo za to, da jaz kakšno stvar povem ljudem. Zame je zelo pomembno, da od ljudi slišim, kaj oni mislijo o stvarih in si na ta način ustvarim en vtis o atmosferi v družbi. In zdaj pa bom povedal, kakšen vtis imam ta hip. Ta hip imam po nekaj letih, ko sem menil, da se neke stare zamere počasi celijo, da gre ta proces sprave kot sožitja, kot stanja duha na bolje in tudi dejansko glede pol pretekle zgodovine gre, vidim, da se znova ločujejo politični duhovi. To moram odkrito povedati. Znova vidim, da se ločujejo politični duhovi. Prav zaradi tega menim, da je toliko bolj pomembno držati skupnost, kolikor je mogoče skupaj, pozivati in delati tudi jaz osebno vse za to, da je čim manj prepirov in čim več sodelovanja. Da se da živeti z razlikami, ki so nepremostljive, če pa so premostljive, se je potrebno truditi za kompromise. Zakaj se mi zdi zdaj to tako pomembno? Ker menim, da bomo priče tem odločitvam, o katerih so se prej pogovarjala, tem pomembnim usodnim odločitvam, priče prej, kot si mi dva še enkrat predstavljajo. Pojdimo zdaj k odnosom s Hrvaško, meji, arbitraži, izhodu na morje, to. Po tistih kiksih, ki smo si jih privoščili Slovenci, je Hrvaška uradno odstopila od arbitraže. Vi ste bili v zelo dobrih odnosih z Jadranko Kosor, tudi s Kolindo Grabar-Kitarović vidim, da ste kar neko kemijo navezali, da se kar pogovarjate. Vodi to k vendarle po tolikih letih neki trajni rešitvi vseh teh problemov, ki bo zadovoljila obe strani, kar je najtežje? To je lepo reči. Najprej, da razčistiva pravni položaj. Slovenija in Hrvaška sta podpisali in ratificirali mednarodno pogodbo. Arbitražni sporazum, ki nalaga sodišču, da dokončno določi mejo med državami. Hrvaška je najavila začetek postopka za odstop od te pogodbe. Kar pa te veljavnosti, te pogodbe, ne zadeva. Če bo, in upam, da bo, sodišče končalo svoje delo, bo meja med državama določena. Razumem, da zaradi odločitve hrvaške politike sredi prejšnjega leta to ne bo enostaven položaj, ampak v nekih prijateljskih odnosih, v nekem razpoloženju medsebojnega spoštovanja je tudi to rešljivo. Morda ne čez noč, ampak na primeren način v obojestransko zadovoljstvo. Sodišče bo razsodilo, če bo razsodilo, to je njegova odločitev, jaz upam, da bo, in potem bo stvar obeh vlad in držav, da vidijo, kako naprej, glede na omenjeno odločitev hrvaških oblasti. Ampak ni dvoma, da pogodba velja. Ker je tako, sem se lansko leto, ko me je prizadela novica o tem, da se je hrvaška politika umaknila, oziroma se želi umakniti iz tega sporazuma, odločil, da bom nadaljeval pogovore in iskreno sodelovanje s hrvaško kolegico, prijateljico, predsednico Grabar-Kitarović. Zakaj?
pogodba še vedno velja. Sodišče dela. Ni razlogov, da bi, čeprav se ne strinjam z odločitvijo hrvaške strani in čeprav me je prizadela. Prizadela me je pa zato, ker je to pogodba, ki so jo sprejeli Slovenci na referendumu. To ni pogodba, ki bi jo sprejela vlada, ratificiral parlament kot eno od, izmed mnogih ratifikacij, ampak jo je ratificiral z dvotretinsko večino in to po dolgem času, ko je bilo potrebno urediti celo vrsto nesporazuma med državama, da se to lahko zgodilo. In Hrvaška je postala članica Evropske unije. Jaz sem zelo zadovoljen, da je temu tako. Ker je Hrvaška za voljo te pogodbe dobila soglasje Slovenije za vstop v Evropsko unijo, mora vedeti, kaj je storila, ko je od nje odstopila. In da pravno, ni mogoče reči... Slovenija tega več za nazaj uveljavljati ne more. In ni mogoče reči, da mi smo iz te pogodbe svoje dobili, postali smo člani Evropske unije, to, kar vi pričakujete od te pogodbe, da bo sodišče določilo meje, pa zdaj nas ne zavezuje. V tem smislu tudi ta apel hrvaške strani, da se na novo dogovorimo dvostransko, ni verodostojen. Čemu pa ne bi zaupali, da bi bilo zdaj drugače? Poleg tega je zdaj to urejeno z mednarodnim pravom in če Hrvaška želi tudi na bilateralen način. Ne na zadnje, kdo je na koncu končal delo na tej pogodbi? Slovenska in hrvaška politika. Obe vladi. Pri čemer je piko na i dalo slovensko ljudstvo na referendumu. Mislim, da je ena, to je ena stvar, ki jo je hrvaška javnost, zlasti pa politika, zelo podcenila. Ampak gledajte, Hrvaška je naša soseda. Jaz si želim, da je bila to prijateljska država. Slovenci potrebujemo v našem sosedstvu prijatelje. In mislim, da tudi Hrvati potrebujejo v sosedstvu prijatelje. In v Slovencih jih imajo. Če le ne bodo ravnali tako, da bi znova prišli v čase, ki smo jim bili priče v pred podpisom arbitražnega sporazuma, ko smo imeli konstantno incidente med državama in ko zaupanje ni bilo tako, da bi veljalo za zgledno. Danes pa je. In zato sem se jaz odločil tistega lanskega avgusta, ko sem slišal za odločitev hrvaške strani, da nadaljujem pogovore z gospod Kitarović, z predsednico. Rekel sem mi, glede tega vprašanja imava zdaj različna stališča in ne pričakujem, da bova čez noč spremenila najin pogled. Jaz mojega prav gotovo ne bom, dvomim, da si ti lahko to privoščiš. Vendar imava skupno odgovorno za brdobrivni proces, torej za iskanje poti za mir in stabilnost v regiji. Obe državi sta članice Evropske unije, članici NATO, sodelujva. Sodelujva v dobro dvostranskih odnosov in celotne regije. In tako so se odločila. In najni odnosi so, moram reči, sijajni. Dokler dela sodišče, nimam razloga, da bi ravnal drugače. Delam torej po svoji vesti, na osnovi četrtstoletnih izkušenj v zunanji politiki. Mislim, da so to pravilne odločitve in slutim, da se bo na nek način vse dobro končalo. Ne znam si predstavljati, da se ne bi. Sosedje smo. Moramo paziti na to, da se spoštujemo, da gradimo dobre odnose, da nikoli ne z nobenim ravnanjem ogrozimo tega, ker bi ogrožali vitalne interese obeh narodov in držav. Borut Pahor, zanimivo je, 25-letnica te nove Slovenije nekako sovpada z začetkom karijere predsednika Slovenije Boruta Pahorja. Kot golobradi mladeni ste prišli, diplomant FDV, ste prišli v parlament in takrat se je zgodila osamosvojitev in vse, kar se je pozneje dogajalo s to državo. Hkrati se je pa razvijal mali Borut iz Nove Gorice, ki je v to politiko bil od začetka do konca vpet. Pravzaprav toliko poklicov delate v volilni kampanji, ampak nobenega drugega kot politik niste v življenju upravljali za denar. To je res. Razen honorarno, kot študent. Turistični vodič. Dijak in študent. Oboje sem delal honorarno zato, da tako kot mnogi moji drugi sošolci takrat, da sem sploh lahko študiral ali pa da sem bolje in lažje študiral z finančnega vidika. Mimogrede, dosti krat slišim, da pri opravljanju teh različnih del skušam poskušiti čim več del. Sploh ne gre za to.
Ne vem, lahko razložim, zakaj gre. Ja, bi rad slišal. Mogoče je to priložnost. Leta 2012, ko sem se odločil, da se podam v kampanjo za predsednika republike, sem lahko na osnovi zelo grenke izkušnje iz časa predsednika vlade, pa sploh ocenjujoč razmere v družbi lahko ugotovil, da se je zaupanje ljudi do politike zelo zrahljalo, v bistvu se je izgubilo. In na tipičen način do ljudi sploh ni bilo več mogoče priti. Tiste, ki si imel kot privržence ali nasprotnike, so bili vedno pripravljeni na to, da so ali pohvalili ali da so nergali. Ampak mimo njih je ostajala velika molčeča večina, ki so jo vsi pustili pri miru. In tudi ta molčeča večina je politiko pustila pri miru. In to me je vznemirjalo. Ali je mogoče in kako priti do te molčeče večine, ki je tako zelo pomembna, se sestavni del te družbe. In tako sem potem prišel do spoznanja, da morda skozi delo, skozi 8 ali 9 ali 10 ur druženja z njimi v delu, s tem, ko v prvih urah razbijem neko nezaupanje, neke zidove, pridem tudi do tega, kaj oni mislijo koliko o družbi, državi. Koliko gredo mi je uspelo ustvariti razpoloženje, da večinoma ljudje pozabijo, da je tu prišel glumiti kandidat za predsednika. Sej, nisem prišel glumiti. Mislim, najprej so preverili, ali igramo se skupaj. Ko ni bilo tudi mogoče igrati, ker to, če vi tega ne čutite, ne morete dati skozi. Meni so tudi Američani rekli, oni so imeli nekaj takih poskusov, ki so pa vsi propadli. Propadli so ali zaradi fizične izčrpanosti kandidatov, ki niso več uspeli tega delati, ali pa zaradi tega, ker niso delali iskreno. A veste, Američani so to že imeli. Mi smo tukaj naredili to kot novo stvar, zaradi tega, ker smo uspeli. Jaz sem teh delov pravljal do zdaj 54. To sem ravno hotel prejati. To ne morete delati, če v tem ne uživate. Če ne uživate v stiku z ljudmi, v tej vaši neskončni borbi vseh 8 ur, da se jih dotaknete. Ker ljudje vam morajo zaupati, če hočete zvedeti tisto, kar sicer ne zveste na konferencah in na sestankih. Če hočete to zvedeti, se morajo ljudje odpreti. In preden se vam ljudje odprejo, morate narediti res zelo veliko za to, da vam zaupajo. In za to tudi gre. Da prijem do ljudi, ki jih morda politika ne zanima, ampak imajo neko stališče. In osupu sem na tem, kako ljudje, ki se s politiko sploh ne ukvarjajo, po neki zdravi pameti, po neki svoji logiki osebnih izkušenj, v zasebnem življenju, prihajajo do neverjetno točnih diagnoz, samo da jih povedo v zelo preprostem jeziku, morda bolj robato, površno, ampak neverjetno, neverjetno točno. Namreč fascinira me ta intuicija slovenskega človeka za to, kaj se dogaja in kaj se utegne zgoditi. Ta intuicija je neverjetna. In v zadnjem času si z njo lažje razlagam nekatere velike odločitve slovenskega naroda, recimo tja od slovenske politične pomladi 1848 naprej. Slovenci smo razvili neko intuicijo, ki nas krasi, in ki je prav tako pomembna kot izkušnje, kot zgledi dobrih praks, kot opomini in spomini iz naših preteklih ravnanj. Ste se že odločili, da boste še enkrat kandidirali za predsednika republike? In če ne, kaj boste počeli, vendar ste še premladi za upokojitev? Upam, da bo delovalo dovolj iskreno, ker to res tako je. O tem ne razmišljam tako, kot si večina predstavlja, da se zdaj ukvarjam samo s tem. Sem in tja, mislim, da to prešine. Sej se izteka mandat in prav verjetno bom tudi želel ponoviti ta mandat. Zakaj? Zato, ker to, kar delam, opravljam z veseljem. Verjamem, da je večina tega, kar sem doslej storil, tisto, kar sem želel narediti. Upam, da tako tudi ljudje to razumejo. Če bodo ocenili, da potrebujejo takega predsednika, potem približno vedo, kaj dobijo z mano. Če bodo menili, da želijo spremembo, bodo izbirali med tistimi, ki jim tako spremembo omogoča. Jaz vsekakor ostajam predsednik, ki verjame v to, da je njegova vloga, da ljudi povezuje. Če ljudje ne bodo konec leta 2017 menili, da potrebuje nekoga, ki povezuje, ampak se bodo želeli bolj identificirati ali z bolj levim, ali z bolj desnim. Imajo vsekakor to pravico in se bodo tako odločili.
morda v tistem času sploh ne bo možnosti za to, da bi se nekdo, ki bi se predstavljal kot povezovalna osebnost, sploh lahko potegoval za ta položaj, ker bodo strasti, ta ločitev duhov, tako velika, da možnosti za izbor takega kandidata sploh ne bo. V takem primeru boste morali priznati svoj poraz. Prav gotovo, poraz moje politike in kdor se boji porazov, nima pravice, da se veseli zmag. Ampak vi morate biti ali zmagovalec ali poražen zaradi neke politike, ne zaradi položaja. In jaz v neko politiko verjamem. Borut Pahor, hvala lepo za ta pogovor in upam, da se kmalu vidimo v mojem. Hvala, me veselila.